Vi pravite to narodno zavest, domoljubje, psihofizične pripravljenosti državljanov? Slovenska nacionalna stranka ima to že od samega začetka v svojem programu, da je potrebno nazaj dati obvezno služenje vojnega roka. In mi smo bili tudi takrat proti temu, da se to ukinja. Vidimo, kaj je danes z mladino. Droge, telefoni, pusiji sem ter tja, noben ker jokovci, noben mu se nič ne ljubi, noben ne bi imel nobene odgovornosti in pozabljajo, kje so rojeni. Nobene zavesti domovinske ni in mislim, da bi oziroma zdaj začelo spet rast pri tem mladim.